Kaibiraje za zajtrk. Pašteto Argeta na mehkem kosu kruha ali ovseno kašo s slovenskimi jabolki. Pri nas dobite oboje. Najdite več ugodnosti v aplikaciji, na letaku ali spletni strani, kjer vas čaka tudi kupon za 25% popust. To je to. Vedno sveže, vedno ugodno, vedno Spar. Izberite edina popolnoma neomejena paketa Še več in največ. Mi pa vam za vaš novi telefon znižamo mesečni obrok. Najnovejši Honor Magic 6 Lite za samo 7,5 evra na mesec in Honor 95G za samo 9,5 evra na mesec. To zmore le Telemach. Vas skrbi povišen holesterol? Biostatin vsebuje rastlinske sterole, ki pripomorejo k vzdrževanju normalnih ravni holesterola v krvi. Biostatin. Sveža ponudba za začetek tedna. Od torka v Lidlu. Piščančje krače ali stegna naše nam paše 20% ceneje. Kuhana šunka Dulano 20% ceneje. In jagode z aplikacijo Lidl Plus kar 43% ceneje. Še več izdelkov poiščite v Lidlovem spletnem katalogu in v aplikaciji Lidl Plus. Lidl. Preprosto več za vas. V ekskluzivni pomladni ponudbi vam modele Volvo XC iz zaloge nudimo že od 36 990 evrov. Z do 7 500 evrov vključene opreme s 5 leti jamstva brez omejitve kilometrov z ugodnim financiranjem in takoj. Več na volvocars.si. So vaše oči suhe in utrujene? Foglove kapljice smetliko. Oči navlažijo in umirijo. Foglove kapljice smetliko. Blagodejna tolažba za oči. Dacia Jogger. V različici s 5 ali 7 sedeži je lahko vaš 6 leti jamstva in s 3 leti brezplačnega vzdrževanja. Mi že vemo, kaj je dobro. Sej nismo od včeraj. Dragi upokojenci, to sredo vam vrnemo 11% vrednosti prvega nakupa na vašo Tuš klub kartico. Samo za vas Mozart kroglice le 2,29 evra. Zato gremo v Tuš. Vas skrbijo vrednosti maščob v krvi? Doktor Bem priporoča visoko koncentrirane omega-3 maščobne kisline za srce in normalne vrednosti maščob v krvi. Doktor Bem omega-3 kompleks in srce vam bo hvaležno. Ne zamudite popustov Suzuki. Swift z 800, Vitara s 1000 in S-Cross celo z 2000 evri popusta. Suzuki. Lidl uresničuje sanje. Tudi vaš otrok se lahko sprehodi z nogometnimi zvezdniki na prvenstvu UEFA Euro 2024. Prenesite aplikacijo Lidl Plus še danes in sodelujte. V Lidlu navijamo za tvojo ekipo. Citroen Ami. Na voljo že od 8500 evrov in z možnostjo dodatnih 1000 evrov subvencije. Saj veste, da naravno lepoto najbolj poudari naravna kozmetika. Ja, itak. Ekskluzivno v Sparu. Spoznajte novo linijo izdelkov naravne kozmetike Altera. Širok izbor, kakovostne naravne sestavine, odlične cene. Altera, moja naravna kozmetika, moja naravna lepota. Vedno naravno, vedno ugodno, vedno Spar. Vas pogosto tišči v želodcu? Ali trpite zaradi pekoče bolečine in nadležne zgage? Vse to prinaša nelagodje in slabo voljo. Čas je za učinkovito in dolgotrajno rešitev. Nolpaza Control. Zanesljiva zmaga nad želočno kislino. Krka. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Že veste, kaj bo jutri za kosilo? Izberite slasten pire krompir s piščančjimi kračami ali stegni, popečenimi na sončničnem olju Zvijezda. Pa, dober tek. Še več ugodnosti vas čaka v aplikaciji na letaku ali spletni strani. To je to. Vedno slastno, vedno ugodno, vedno Spar.